Bogata kulturna in duhovna dediščina Novega mesta, vloga kolegijatnega kapitlja v preteklosti in danes, pastoralni izzivi za združevanje duhovnikov v luči papeževe sinode v katoliški cerkvi, pa razvoj novomeške škofije v prihodnjih desetletjih so bile teme zgodovinsko-teološkega simpozija. Tega je ob praznovanju 530. obletnice ustanovitve kolegijatnega kapitlja v Novem mestu pripravil stolni kapitelj Novo mesto. Leta 2007, leto po ustanovitvi škofije Novo mesto, so namreč kolegijatni kapitelj povišali v stolni kapitelj. A mi se v uvodu zazrimo v preteklost. Zgodovinar dr. Stane Granda je na omenjenem simpoziju orisal nastanek in pomen kolegijatnega kapitlja za Novo mesto in Dolenjsko. Ta pokrajina z Belo krajino ima zelo bogato cerkveno zgodovino in ob tem takoj dodal, da so arheologi in zgodovinarji odkrili nova spoznanja na področju zgodovine krščanstva na Slovenskem. Mislim predvsem na starost tukajšnjega krščanstva in spomnim se enega čudovitega stavka profesora Rajka Bratuža, kaj je rekel, krščanstvo je mogoče prišlo v ta prostor v prvem stoletju, verjetno v drugem, zanesljivo pa v tretjem. Torej, poglejte, če mi zdaj to skupaj povežemo, potem se mi kot kristijani moramo zavedati, da smo pravzaprav dediči nekih najstarejših časov, da smo mi tukaj prisotni kot kristijani najdlje od vseh. In mislim, da bi morali z tega zajemati malo več samozavesti, kaj če gledam danes, kaj nam kristijanom najbolj manjka, ugotavljam, da pravzaprav samozavesti. Zgodovinarji za Dolenjsko in Belo krajino ugotavljajo. So nas verjetno v največji meri pokristijanili že staroselci, ki so tukaj ostali, seveda, ker jih je veliko ostalo, zlasti žensk, ne. In krščanstvo je šlo preko tega, namreč dr. Dolinar je vedno poudarjal, da najstarejši dokument, ki govori o pokristjanjenju tega prostora, pravi, da tle so že vsi pokristjanjeni, da nima oglejski patriarhat kaj delati. Vrzel zeva od leta 700 do 1000. Torej, ta stara zgodovina pravzaprav je del tudi nas, tudi mi smo dediči in tu pravzaprav mirne duše govorimo, kajti ne smemo živeti pod vtisom tega, da je krščanstvo znak, simbol zasužnjenja Slovencev. Še sedanje predsednik Peter Štih sazuja, ne, se spomnim, ko so se o tem pogovarjala, se ko čakaj Peter, pa ko je zdaj si s tem uporom proti krščanstvu, rekel, veš, meni se bolj zdi, da so se opirali tle crkveni organizaciji, ki je bila pa že feudalna, ne pa krščanstvu samemu. Torej, za to obdobje seveda manjka verov, tle se ugotavljajo razne stvari, ampak tle smo lahko še vedno pripravljeni na kakšna velika presenečenja v zgodovini. Preskočimo nekaj stoletij. Leta 1365 nastane Novo mesto. Leta 1493 pa mesto dobi kolegijatni kapitelj. Dr. Granda. Bi rekel, nekje obdobje ustanovitve kapitla, za katerim pa stoji sveda ne sam Rudolf IV., ne, ki je ustanovil Novo mesto, ampak potem Friderik III. Cesar. Ne. Ta je pravzaprav za slovensko zgodovino silno pomemben, ampak vam povem, ko sem jaz kot sveda kot dolenjsko zgodovinar se pogovarjal, da jaz se pa čudim Frideriku III., on je živo skoraj celo 15. stoletje. Ne. Zakaj je on, torej je blazno pomemben za naslednje, on je dvignil Ljubljano v glavno mesto krajinske. Ustanova je Novo mesto, ustanova je novomeški kapitel, Krško, Višta Gora, Lož, pa še en kraj, Kočevje, je dvignil v mesto. Pa vendar je ta cesar en izmed najbolj osovraženih Habsburžanov, če berete slovensko zgodovino. Zakaj? Ker v tem času so bili Celjani dekapitizirani in so vsi na Friderika III. To zvalili, sedaj to je pa v čas jugoslovanske euforije, celjske grofe so še nekateri štiri za prve Jugoslovane, kar je seveda velika bedarija, ampak zato ima ta cesar Friderik III. V slovenski zgodovini zelo negativno reputacijo, ampak poglejte,
ko sem ta referat pripravljal, on je zelo velik preživel v Ljubljano v Kamniku, s Kamnikom je bil tudi zelo povezan. Torej, on je saj imel ušesa za slovenski jezik. Za njegovega sina Maksimiljana je pa bolj ali manj dokazano, da je znal slovensko. Celo sam je rekel, da je znal slovensko. Ne? Kolegijatnega kapitlja ne smemo mešati s stolnimi kapitli. Kolegijatni kapitel je ena zadeva in koliko sem jaz zdaj brskal, ko sem pisal ta referat po svoji glavi, je bil še edin tak najbližji sorodni kapitel, je bil v Dobrljivesi. Ampak tam so bili ti avguštinski kanoniki, ampak nekaj podobnega je bilo zamišljeno tudi v Novom mestu. Še to bi rad podaril, verska potreba, da bi nastal v Novom mestu kapitel, pravzaprav ni bila izrazita. Veste. V Novom mestu je bilo takrat saj ne pet duhovnikov, frančiškani so bili že 20 let, mesto imelo pa mogoče tam 1000 prebivalcev, če imelo. Veste, to je bila, pa računajte, da so še okoliški župniki raje živeli v Novom mestu, kot pa v svoje fari. Torej, vprašanje, zakaj je Novo mesto pravzaprav, lejte, bilo del šmihelske, mirnopeške župnije, ne pa šmihelske, ki je čišče s Krko. Pa Krka je bila takrat veliko bolj plitva, kot danes. Danes je zaradi jezu globja. Ne? Torej, dejstvo je bilo, da je bil Šmihel pod, že pod goriškimi grofi. Ne? Zato je pač, zato potem seveda Rudolf IV. Ni Novo mesto cerkveno podredil Šmihelu, ki bi bil bližji, pa prav Fara je ravno tako kot Mirna Peč, ne? Ampak je spadal pod drugo komando in seveda z goriškimi grofi, sorry, bo 14. svetil, Habsburžani še zelo konkurenčni, se veste, da so se prerivali celo glede Koroške in podobno. Ustanovitev novomeškega kapitlja je po mnenju zgodovinarja dr. Grande treba gledati v luči politike, ki so jo vodili Habsburžani, ko sta bila krona in oltar povezana. Novo mesto je to naredilo tudi, bi rekel, nekakšno v duhovnem pogledu za glavno mesto Dolenjske oziroma slovenske marke in namreč Stiča je bila velik gospod, Kostanjevec je bila velik gospod, ampak to so bili redovniki. Rabili so še Habsburžani eno uporo v svetnih duhovnikih in to seveda je kapitel predstavljal. Ne, se vi veste, da je bil pobudnik kapitla, je bil pravzaprav eno Davor Špergov, takrat še niso bili, so bili oni še zelo nizko, niso bili še grofje. Ampak vendar je prišel eden ga zanimivega zlitja med interesi tukajših duhovnikov, pa učitelj tudi duh časa, kajti takrat so duhovniki bolj kot danes verjetno želeli vse določene stvari opravljati skupaj in tudi to ima, in to je seveda tudi ozadje nastanka kapitla. Torej nekje vladarjeva globalna politika, torej vladarjeva globalna politika pa preko lokalne potrebe, tu se je čudovito zlilo in tako potem je z tega nastal kapitel. Torej, kapitel se ne smemo predstavljati kot meščansko ustanovo. Veste, kapitel je bil tipična feudalna ustanova, bil je razmeroma zemljiško bogat, samo zemlja je bila zelo raztresena. Ne? Naprimer, ni bil tako, kot če vzamete posest frajziških škofov, ki je bila sklenjena. To je bila ena kmetija tam, ena kmetija tam in sada kapitel je imel svoje upravnike, laike, ki so upravljali sa eno posest. In oprostite, toliko kot se je kradlo cerkvi, se ni kradlo nobeno. Takrat vse v najbolj, to so vsak se je, kdor je bil cerkveni upravitelj, je se je fajno pomogel. Ne? In pa kljub temu, če bi šli gledati tabelo zemljiške gospodstva ukrajinske, je kapitel nekje v prvi tretjini. Ne? In meni se zdi, oprostite, nisem donesel svoje knjige, je nisem najedel, mi nekaj se založila, imam občutek, privatno, to še ne morem narediti, je bil celo bogatejši kot škofija ljubljanska. Nekaj časa, kajti ljubljanska škofija je imela gozdov ogromno. Veste, gozdovi, vse so neka vrednost, ampak gost prinaša približno 4% na leto dohodka. To ne bila pa mera za neko normalno obrestno mero. Torej, kapitel je imel pa razmeroma veliko kmetov, potem pa seveda je imel pa tudi vinogradov, pa tudi nekaj gozda, ampak poudarek je bil pravzaprav na kmetih, pa tudi seveda na župnijah, ki jih je imel pod seboj. Vse kot veste, sta celo dve, Štajerski škofij spadal, Slomšek je v bistvu pravzaprav, tudi se je čutil podanika novomeškega kapitla, ga je zato prišel obiskati,
Kapital je bil takrat v mizernem stanju, ne, se je zgrozil, ampak tudi to je del zgodovine kapitla. No, in če pogledamo pravzaprav, ko sem vam rekel, da je bil to tipična feudalna ustanova, leta je bil pa tudi tipična kulturna ustanova. To, da so si pač preko grškega patriarha nabavili svetega Tintoretta sliko, veste, to je danes največja dolenjska umetnina, večje nimamo Dolenci. Pa če se še na glavo postavimo, ni, tudi na omeški prezbiteri, čeprav spominja na kloštarskega, pa spominja na šentruperskega, pa spominja nekaj, ampak veste, gor sije je, ima neko posebno lego, kajti večina naših mest je nastala pod gradom, no, mest ima pa prav za simbol cerkev. Ne? In to ga tako enkratno zaznamuje in mu daje tudi neko duhovno dimenzijo, ki je naprimer pri Ljubljan klub lepi silhueti cerkvenih zvonikov pravzaprav nimate. Grad kraljuje nad Ljubljano, nad Novim mestom kraljuje kapitel. In to je eno tako duhovno sporočilo, ki je mene vedno napolnjevalo in vedno sem se zdel tudi nekaj posebnega v Sloveniji zaradi tega. Teološka izhodišča za združitev duhovnikov v kapitlje pa je naslov predavanja, ki ga je pripravil kanonik in vikar za slovenske vernike pri Goriški nadškofiji magister Karlo Bolčina. V uvodu je poudaril, da si je zadal z raziskovanjem teoloških vidikov za ustanavljanje kapitljev zelo lahko, a tudi na drugi strani zelo težko nalogo. Zelo lahko, ker pač nekaj povedati, in težko zato, ker ni kaj veliko zapovedati, treba se nekaj skoraj izmisliti. Ne? Namreč kapitelj samo v sebi ni zamišljen v Božjem načrtu. V Svetem pismu jaz sem iskal, sem spet prebral Sveto pismo te dni, pa nisem kjer dobil ne kanonikov, ne kapitlja. Tako da ni svetopisemskega izvora. O tem smo lahko prepričani. Vendar nekaj spodbud imamo v Božji besedi. Prvo ne bom niti obravnaval na široko, na dolgo, ker jo poznate te dni bolje kakor jaz. Apostolska dela, prav te dni beremo. Bratje so bili združeni v nauku apostolov, v lomljenju kruha, v občestvu in v molitvi. Tukaj je podlaga. Ampak zanimivo, da ta podlaga ni za kanonike, ampak je za kristijane, za vse. Tudi vsak je poklican, da živi občestvo. Kajti naše skupno izhodišče ni duhovniško posvečenje, ampak krstna milost. To je naše skupno izhodišče in iz njega rastemo. Torej, apostolska dela spodbujajo, glede na to pač, da omenjajo, da je krščanstvo v skupnosti, ki je povezana v bogoslužju in v molitvi. V pričevanjih evangelistov je kanonik in duhovnik Bolčina utemeljil ustanovitev kapitljev in imenovanje kanonikov. Prve kanoniške kapitlje srečamo v 4. stoletju. Duhovniki živijo škofom, delijo z njim breme škofovske službe. In to samo stolni kapitlji. Potem v 8. stoletju poznamo tudi kolegijatne kapitlje, ki niso v navezi in v povezavi s škofovo hišo, ampak stanuje nekje daleč od nje. Stolni kapitlji potem pa doživijo v 11. stoletju gregorijansko reformo in v 12. stoletju prejmijo pravico izbire volitve škofa. Recimo lateranski koncil leta 1215 omenja samo stolni kapitelj kot volivno telo. Zakaj pravim to? Da razumemo, kako je danes res stolni kapitelj samo molitveno bogoslužno telo, ne pa več ne senat, ne volivno telo, ne, nič takega. Vsega tega nima več. Drugi vatikanski koncil ni prinesel nobenih vsebinskih novosti pri delovanju kapitljev, ne kanonikov. Kdo so torej kanoniki danes? Kaj je kapitelj danes? Kapitelj kanonikov, bodi si stolnih, bodi si kolegijatnih, je zbor duhovnikov, ki mu je zaupana naloga izvrševanja najbolj slovesnih bogoslužij v stolni ali kolegijatni cerkvi. Stolni kapitelj ima tudi nalogo, da izpolnjuje naloge, ki mu jih nalaga cerkveno pravo ali krajevni škof. Krajevni škof, ne škof ordinari, krajevni škof. Jaz se vedno borim povsod, da bi vendarle tudi med nami začeli uporabljati besedo krajevni škof. Ker recimo v Ljubljani ima dva škof ordinarija, ne? Generalni vikar je tudi ordinari. In ker je škof ordinari. To krajevni škof lahko
določi potem posameznim kapitlem še kakšne posebne odgovornosti. Ne? Leto 1969 so člani komisije za pripravo novega zakonika cerkvenega prava prosili škofovske konference po vsem svetu, naj predlagajo, kaj narediti s kapitli. Prej so bili kapitli, smo rekli, kapitulum, torej pomeni mala glava škofa, njegovi sodelavci, njegov senat. In velika večina škofovskih konferenc je odgovorila, naj postane škofov senat duhovniški svet. Kapitli pa samo bogoslužna pomoč. To je kapitli danes bogoslužna pomoč. Toda, kanon 502 dovoljuje škofovskim konferencam, da za zbor svetovalcev posameznega škofa določi kapitel. Škof sam ne more tega izdati. Ampak, če škofska konferenca to potrdi, potem škof lahko vzame za svetovalce istočasno tiste, ki so tudi člani kapitla, stolnega kapitla. Končam samo z mislijo, glede na to, da sem tudi sam prekratkim postan član kapitla, goriškega kapitla, da imamo kanoniki en privilegij. Imamo privilegij, da drug ob drugem kot skupnost uresničujemo obljubo, ki smo dali škofu na dan posvečenja. Ali hočeš moliti za tebi zaupano ljudstvo? In smo vsi rekli da. Vsi smo rekli da, če bi rekli ne bi škofa rekel, te ne posvetim. Torej, tukaj imamo privilegij, da lahko skupaj, drug ob drugem, molimo za Božje ljudstvo. In to je poslanstvo kapitlja danes in Bog daj tudi v prihodnosti. Da skupaj škofom moli za Božje ljudstvo in ga izroča Božjemu smiljenju. O viziji novomeške škofije, tudi preko njenih meja, je na simpoziju premišljeval njen škof dr. Andrej Saje. Kriza vere, otojenost vernika od cerkve kot institucije, ki je zaradi znanih okoliščin izgubila moč in ugled, to je vplivalo na drastičen upad duhovnih poklicev v cerkvi, kličejo k nekaterim spremembam na področju delovanja cerkve. Meni škof Saje, vsekakor pa mora kristjan vedno ohraniti upanje. Tudi danes prihodnost cerkve določijo predvsem tisti, ki molijo in cerkev prihodnosti bo predvsem cerkev, ki moli. Duh lahko pride kot na prve binkošti ali v nevihti ali z ognjem. Z nevihto, ki odnese nekatere stvari in z ognjem, ki nekatere in druge stvari požge, ki se nam morda še vedno zdijo pomembne. Duh pa lahko, kot v primeru preroka Elija, pride tudi v blagem vetru. Svojo gorečnostjo lahko nas in svet očisti in preobrazi. Lahko nas ponovno zavesti, da je naše veselje v Bogu, naša moč. Želim si zase in za vse nas, da se odpremo temu svetemu duhu, ki nam bo dal svojih darov in milosti, da bi prepoznali nove priložnosti, da ne bomo jamrali, kako je bilo včasih lepo, sedaj pa je tako težko. In da se bomo usposobili za poslanstvo, ki nam je pri oznanjevanju Evangelija zaupano. Ne izgubimo upanja. Za kristjane, pravi papež Frančišek, ima prihodnost ime. To se glasi upanje. Upanje je vrlina srca, ki se ne zapira v temo, se ne ustavlja v preteklosti, ne živi v sedanjosti, ampak zna videti jutri. Ozaveščena vizija jutrišnjega dne pa pomeni živeti odrešeno življenje danes. Pater magister Branko Cesnik je na zgodovinsko-teološkem simpoziju v Novem mestu razmišljal o pastoralnih izzivih za povezovanje duhovnikov v luči sinode, ki pravkar poteka v katoliški cerkvi, to pa je že tema za novo oddajo Sedmi dan. Sedmi dan.